Ahoj. Nice. Kdaj v naslednjih 50 letih boš to spravil? Ali boš to sem pustil, da osnažuješ naravo? Počas najdo penzija, no. Če bi to priživel, po mojem boš umrl do tam okoli 25 leta življenja. Še naprej. Pa dej, lik, či si mi nič ušat, no, dej pet stran. Ti spet. No, razmišljal sem, če bi anketiral mentalno za ostale. Povej mi, kaj vidiš pred sabo? Kup železa. Med drugim. To je tudi hrana za velike pisatelje slovenskega naroda, ki so hteli, da bi naš narod imel svoj lasen jezik. Model, koga to briga? Tebe, kot kaže, ne. Zavedam se, primati imajo, se težko ustavijo, ampak zakaj moraš zmeri delati? Kaj je to primat? Jem danes primat južno, za tebe pa ne vem. Model. Kaj je to?